No, če smo že pokazali lepote Izole, dajmo še nekaj dodatek. Prvi, to je ta del obalne ceste, nekoč obalne ceste med Izolo in Koprom, ali popratno. Tu naravno vidite znameniti kemp, imenovani Jadranka. Prav ste slišali Jadranka, mogoče to gre pri Jadrano. Je pa na začetku tega kempa napisano, da je potrebno varovati okolje in skrbeti zanj. No, vidite, tole imate vse to posušeno šavje in tu imate neurejeno obalo. V tem kempu. Bomo pogledali, koliko stane najem v tem kempu. Tam v daljavi vidite že Izolo, v spredju pa je popravljalnica Ladi, ki hoče ljudelnica Izola. Vsaj mogoče še danes tako rečejo, ampak to je daleč od tega. No, vidite, tu so si zagradili stop. Na sliki tega kempa, da ni prehoda v obali. Čudno. To praktično ni dovoljeno nikjer. Kaže Slovenije. In zdaj bomo z vrha pokazali nekaj utrinkov, vse nekaj utrinkov. Ja, kempa, ki je milo rečeno sramota kampiranja, kjer taki kempi praktično, ne vem, če obstajajo še kje na obali, celo na Raškine, kjer smo zelo pošteni, zadnje leta bo šlo tudi jo, da bi stvari uredili. No, pa se pospnimo na cesto. Da vam bomo lahko pokazali, to je ta povezovalna cesta, nekdanja povezovalna cesta z Koprom oziroma med Izolo in Koprom. Vidite, in tukaj je ta znameniti kemp. Upam, da komentar res ni potreben. Tako še moji rojaki Romi v Pivščini imajo urejeno, kot imajo ti ljubitelji obale v kempu Jadranka. Da, to je sramota za slovenski turizem. Predvsem pa tudi zato, ker je obala zaprta in ni dostopna vsem ljudem v obali. Čudno. No in to je to. Upam, ste videli marsikaj. Posebejte.